nekaj ur na dan naš svet. Različni smo si in skupaj moramo živeti tukaj. Nočem, da je tisti drugi tukaj z mano. To je moj razred. Iziva me in je grob do mene. Rečem mu jim, naj nehajo in če nadaljujejo, si res želim, da bi jih udaril nazaj. Tisti, da drugi mi zasedejo mi prostor. Uporabljajo grde besede, nagajajo, jemljajo naše stvari. Res bi bilo boljše za vse, če bi nehali. Tudi drugimi se nočem družiti, ker so poredni. Razdirajo mi kocke in se lovijo po razredu. Ko se narčujajo iz mene, mi ni fajn. Pa nočem, da bo učiteljica kreda. Ker mi je zaradi tega hodil, ker so nasramni. Smejijo se mi. Trudim se, da jim se vam povem nazaj. Ampak jaz jih tudi udarim. Z drugo skupino se nočem družiti, ker govorijo grde besede, so nesramni, uničujajo naše delo, za katerega smo se trudili. Povem jih učiteljici in potem nehajo. Tako kot posod je tudi v našem malem svetu polno nesoglasi in stisk. Vse, kako ravnati z njim. Vim si, da bi lahko povedal, da mi je hodil, ko so nesramni. Enemu prijatelju sem že povedal, pa je že cel dan prijazen. Mi všeč, ko še kdo noče igrati z mano. Zato se bom raje pogovarjal. Če udarim nazaj, ni nikomor prijetno, samo še slabše je, zato si želim, da bi v našem razredu bili prijazni. Najbolj mi je všeč, ko se upoštevamo in vprašamo, kaj drugi čuti. Ko se skupaj igramo, se imamo bolj radi in se ne jezimo toliko. Vsaka vojna, velika ali mala, se lahko prepreči, če se pogovarjamo, poslušamo in upoštevamo.